trajnostna gradnja, pogosto imenovana zelena ali okolju prijazna gradnja, se osredotoča na zmanjševanje negativnih vplivov gradbenih dejavnosti na okolje, hkrati pa povečuje družbene in gospodarske koristi. Vključuje celosten pristop, ki upošteva celoten življenjski cikel stavbe, od načrtovanja in gradnje do obratovanja in morebitne razgradnje. Ta pristop skuša doseči občutljivo ravnovesje med ohranjanjem okolja, gospodarsko uspešnostjo in družbeno blaginjo. Ključna načela trajnostne gradnje so: učinkovita raba virov, energetska učinkovitost, varčevanje z vodo, zdravo notranje okolje, zmanjševanje količine odpadkov in recikliranje, ohranjanje biotske raznovrstnosti in habitatov ter dolga življenjska doba in prilagodljivost. Zelena gradbena naročila so del ciljev trajnostnega razvoja, ki vplivajo na gospodarsko rast na strateški ravni. Sprejemanje zelenih tehnologij in praks ni več le možnost, temveč je vredna pot za pridobitev konkurenčne prednosti v gradbenem sektorju. Zeleno javno naročanje pridobiva na pomenu v gradbeni industriji in dobavni verigi za varnejši in odpornejši jutri. Naročanje v gradbeništvu je delno povezano z upravljanjem zelenih logističnih storitev, ki temeljito določa cilje trajnostnega gospodarskega razvoja. Poleg tega ima gradbeno javno naročanje pomemben vpliv na zelene inovacijske prakse, ki delno napovedujejo cilje trajnostnega razvoja. Posredništvo zelenih logističnih storitev in inovacijskih praks pa je delno posredovano na gradbeno javno naročanje in trajnostne cilje. Vpliv zelenega javnega naročanja in logističnih storitev dolgoročno ponuja številne izzive za doseganje ciljev trajnostnega razvoja. Kratkoročno pa zagotavlja operativno učinkovitost in manj nevarnih okoljskih emisij. Okoljsko označevanje ima pomembno vlogo pri spodbujanju trajnosti v gradbeništvu, preglednosti in odgovornih gradbenih praks. Različne vrste okoljskih oznak ponujajo različna merila za ocenjevanje okoljske uspešnosti in zainteresiranim stranam zagotavljajo informacije, ki jih potrebujejo za sprejemanje informiranih odločitev o gradbenih projektih in materialih, spodbujanjem uporabe okolju prijaznih izdelkov in projektnih praks. Znak za okolje prispeva k prizadevanjem gradbene industrije za zmanjšanje njenega ekološkega vpliva in ustvarjanje bolj trajnostnih grajenih okolij. Glede na zapletene podatke, na katerih temeljijo, so oznake za nestrokovnjake preprosta potrditev, da izdelki z oznako ustrezajo različnim okoljskim standardom. Spodbujanjem ozaveščenosti potrošnikov in naročnikov, investitorjev, lahko nalepke pomembno pozitivno vplivajo na trg okoljsko bolj sprejemljiv izdelkov in materialov. Čeprav obstaja veliko certifikatov, se jih razmeroma malo nanaša na gradbene proizvode in materiale. Znaki, ki vključujejo gradbeništvo, so običajno ena od številnih kategorij. V gradbeništvu obstaja več vrst okoljskih oznak, ki se osredotočajo na različne vidike vpliva na okolje in trajnosti. Prva kategorija okoljskih oznak se nanaša na certifikate za zeleno gradnjo. Te oznake se osredotočajo na splošno trajnost načrtovanja, gradnje in delovanja stavbe. Druga kategorija okoljskih oznak se nanaša na oznake za posamezne izdelke. Te oznake se osredotočajo na okoljski vpliv določenih gradbenih proizvodov in materialov. Potrošnikom pomagajo pri izbiri izdelkov, ki imajo manjši okoljski vtis. Tretja kategorija se nanaša na oznake za energetsko učinkovitost. Te nalepke zagotavljajo informacije o energetski učinkovitosti naprav, opreme in stavbnih sistemov. Potrošnikom pomagajo pri izbiri izdelkov, ki porabijo manj energije. Da bi standardiziral načela, prakse in značilnosti znaka za okolje, je ISO oblikoval tri različne kategorije znaka za okolje. Te so naslednje. Tip 1, klasični znak za okolje, ocenjuje okoljsko kakovost izdelka v primerjavi z drugimi izdelki primerljive funkcije. Tip 2 k izjave proizvajalca.
Kot lahko sklepate iz zgornjih informacij, se oznaka tipa I zaradi neodvisnega preverjanja na splošno šteje za izlati standard okoljskega označevanja, medtem ko tipov 2 in 3 ne smete zanemariti. Saj lahko prikažeta pregledne in kvantitativne informacije o učinkovitosti. Znak EU za okolje pomaga potrošnikom, trgovcem na drobno in podjetjem pri izbiri resnično trajnostnih izdelkov. Znak EU za okolje je svetovno priznani prostovoljni sistem za promocijo blaga in storitev, ki jasno izkazujejo okoljsko odličnost, temelji na standardiziranih postopkih in znanstvenih dokazih. Več kot 30 leti se je začel uporabljati kot znak skupnosti za okolje in postal največji in najbolj znan sistem v številnih državah EU. Znak EU za okolje je edini sistem za podeljevanje znaka za okolje po standardu ISO 14024 tipa IUC EU. Priznavajo ga po vsej Evropi, je večkriterijski in obravnava glavne okoljske vplive izdelkov v njihovem celotnem življenjskem ciklu, od pridobivanja surovin do odstranjevanja. Evropska komisija upravlja znak EU za okolje na ravni EU, da zagotovi pravilno izvajanje uredbe o znaku EU za okolje. Odbor Evropske unije za podeljevanje znaka za okolje sestavljajo predstavniki pristojnih organov Evropske unije, Islandije, Liechtensteina in Norveške ter predstavniki 13 organizacij zainteresiranih strani in 3 organov EU ZN. Odbor Evropske unije za podeljevanje znaka za okolje prispeva k razvoju in reviziji meril za podeljevanje znaka EU za okolje ter k vsakršnemu pregledu izvajanja sistema za podeljevanje znaka EU za okolje. Nacionalni pristojni organi so neodvisne in nepristranske organizacije, ki jih imenujejo države Evropskega gospodarskega prostora v okviru vladnih ministrstev ali zunaj njih. Odgovorni so za izvajanje sistema znaka EU za okolje na nacionalni ravni. Zagotovljena mora biti udeležba ustreznih zainteresiranih strani in deležnikov, ki jih zadeva določena skupina proizvodov, kot so industrija in ponudniki storitev, vključno z MSP in njihove poslovne organizacije, sindikati, trgovci, trgovci na drobno, uvozniki, skupine za varstvo okolja in potrošniške organizacije.